Dobar dan i lijep pozdrav energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Četrtek, 8. september je in z luno v vodnarju boste odprti za komunikacijo in sprejemanje dobrih idej, ki bi vam pomagale razrešiti vse težave. Usmerite se za to v iskanje rešitev na katerikoli način. Imeli boste moč upreti se okolici, ki vas želi držati v starih okvirih. To vas bo še celo spodbudilo, da boste z več elana šli narediti prav tiste stvari, ki vam jih kdo oporeka. Vrtnarstvo je čas za cvetje in nego rož se bo dobro obrestovala z mnogocvetnostjo in barvitostjo. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, raki, dvojčki, tehtnice, škorpijoni in vodnarji. Srečno!